sem januarja 2009, več kot tri leta nazaj, postavil poslansko vprašanje predsedniku vlade, gospodu Pahorju, in tudi pripravil sklepe za nasejo, ki se je marca odvila, čeprav se na takšni obravnavi poslanskega vprašanja ne sprejema sklepov, vendar sklep je bil takrat, da se premisli o tej investiciji še enkrat. Odločitev in pa usmeritev, ki je bila takrat, ali je potrebno 600-megavatni blok v Velenju. Danes smo tri leta po tistem, vsi vemo, da se je 500 milijonov evrov na sami lokaciji že porabilo, da bo v letošnjem letu po mojih znanih podatkih preko do konca leta potrebno plačati še 400 milijonov evrov, se pravi, da imamo tri četrtine investicije že praktično porabljena sredstva, kajti če ne plačamo tega, bodo zagotovo penali v tej smeri. Zato mislim, da vsi tisti, ki so mene tudi na nek način malce strani gledali januarja 2009, da danes malce zamujejo tudi s pisanjem številnih peticij, kajti realno dejstvo je takšno, kakršno pač je in kolesa časa se pač ne da zavrteti nazaj. Sam osebno ocenjujem, da je tako, kako smo zapisali v koalicijski pogodbi, potrebno storiti, zagotoviti potek te investicije, hkrati pa imeti eksakten nadzor nad porabo sredstev, ki potekajo, nikakor pa ne mislimo delati tako, kot je v preteklosti, da bi zopet za pol leta, leto kontrolirali neke dokumente in se potem odločili, ta čas bi pa nastajala škoda. To je tudi zapis in to je osnovna usmeritev iz koalicijske pogodbe. Ker smo ravno pri energetiki, mislim, da je prav, da v tem trenutku povemo tudi to, da so izredne razmere na področju energetike v Srbiji, v Romuniji, v Bolgariji. To pomeni, da tudi tiste zakupljene rezerve, ki jih imamo na teh območjih, tudi eventualni uvozi elektrike so danes nemogoči zaradi izrednih razmer. Vemo, da je pretok, na primer Save, 50 kubičnih metrov na sekundo, kar pomeni, da niti nuklearka ne more več obratovati z polno kapaciteto in da praktično ne predelamo nič vodne energije v tem trenutku. Zato, ko govorimo o, če hočete, ali prehranski ali pa energetski varnosti, treba imeti to v vidu in v tem kontekstu je ta delitev slovenske energetike po tretjinah med vodno, termo in pa nuklearno tista idealni miks energije, ki nam omogoča tudi stabilno skrbo v takem trenutku. Zagotovo se bomo po prihodnosti morali temeljito opredeliti tega, ali bo 600-megavatni blok bil v polnem teku preko vseh 365 dni, ali bo, ne vem, odločitev, da bomo to zalogo teh 100 milijonov ton lignita porabili v 25 letih, kar bi lahko v polni obremenitvi, ali ga bomo pa mogoče v 30, 40, 50 letih. Ta premog, ki je nastavil, lignit je nastavil skozi milijone let, zato je mogoče tudi naša neočakanost, da bomo v nekaj letih vse porabili prehitra, krati pa to omogoča tudi nek normalen prehod, tudi kar se tiče socialnega programa Šaleške doline. Tako da mislim, da je vlada pred enim zelo odgovornim delom. Verjamem, da takrat, ko se bo zakon o poroštvu obravnaval v državnem zboru, klopive, ki so namenjene predstavnikom vlade, ne bodo prazne, ampak da bomo odgovorno povedali, kaj je v tem trenutku odgovorno, racionalno in pa tudi na dolgi rok pravilno zastoriti.